Vem, da sem vam za ob petkih obljubila video o pospravljanju, organizaciji, o kuhanju, o bla bla bla. Ker mi to ne bo šlo nekako najbolj skozi, bom danes posnela meal prep. Jaz grem zdaj le 2 dni delat po 15 ur in hočem imeti hrano že pripravljeno v hladilniku, to pomeni nekaj za sabo, zagreješ in niš. Tako da gremo kuhat. Za prilogo bomo imeli krompir, riž ali pa testenine. To so priloge. Meso imamo mleto meso, svinjske zrezke in pa piščančje bedrce. Praven pa seveda solata, tale mešana, potem tale srbska mamina solata in pa malo zelenjave si še bomo zraven naredili. Tako da to so vse stvari, ki jih potrebujemo, zdaj pa gremo kuhat. Aha, tole bo še pa malica. Za malico bomo pa imeli kokice, hruške ali pa tele piškote. Za zajtek si bom pa kot ponovadi naredila sendvič iz mojega kruheka in pa nekih piščančjih salam. Zdaj, to vse v redu, ti imaš za tam vse surovo, ali začneš kuhat? Happy feet! Tega smo že pa vtrgali, v redu je. Zelenjavo bomo ful na hitro prekuhali, odsedili in jo imamo potem pripravljeno. Bedrce bomo podušili, na obeh stranih malo zapekla, na to jih bom pa zalila z mojo zelenjavno osnovo in jih podušila do konca. Naslednja stvar je naše mleto meso, ki ga bomo naredili tako malo na omakco. Ne bo glih bolognes omaka, ampak bo pač neka omaka. Svetloba pa taka, da stari ubija. Živim se odrobiti! A skaj cviknem, da už dobo v glavo? Meso smo malo začinili, jaz ga premešala ta čas, ko se duši zelenjava. Zraven bom naredila tele abeceda makarončke. Da jaz se ful hitro spreminjam svoje odločitve, ful hitro se znajdem, ful hitro hočem nekaj drugega. Tako da jaz bom zdaj sam pripravila meso, priloge, potem ko bom imela vse pripravljeno, bom pa videla, kako bom vse skombinirala. Začinimo tudi svinjske zrezke. Te mislim, da bom jedla danes. Aha, 3 je samo. Jezus, kam jaz imela hrane. 3 dni pokrito fiks. Mleti česen, jaz ga obožujem. Dobala. Takole to trenutno zgleda. Ostale stvari so še pa tukaj. Svetlo, v vsakem kadru svetloba perfektna. In vem, v vsakem kadru se me drugač glasno sliši. Je še to ne obvladam, v redu. Oprosti, zelo ti bo malo več časa, da boš me enkrat dal malo bolj na tih, enkrat bo malo bolj na glas. Ampak to nima dan sveze. Hrana. Tukaj not bomo zdaj zalili malo moje jušne osnove. Takole. In se naj to malo duši. Jaz še bom dodala en lovr list, zakaj ne vem. Pa nam to se naj zaduši, da se meso skuha, speče. Vanem, da je pečeno. Oja, oja. Vanem. Tole upam, da bo počakala malo, da se ne bo kaj zgodil. Riž. Dodamo primerno količino vode, jaz dam čist malo olivnega olja, zapremo in pali. Zalila z mojo jušno zelenjavno osnovo ter dodala paradižnikovo mezgo. Ful se mi modi, zapleta se mi jezik, ker sem nervozna, ker ob 12 moramo iti od doma. Ajde, 12:50 maks. Dodala sem še en tale passata. Passata! Volkswagen passata smo dodali. In pa malo medu. Tako tole zdaj lepo stimo, da se brc in s tem pravzaprav mesom smo končali. To se še sam pač mora povezati, bla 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 skupaj. Praktično to bolo nes, ali ni? Gle, v redu je. Tole se lepo duši, ja, tole vidite, sem jih kar malo zažgala, v redu je. Zelenjavo bo pa tudi kmalo. Riže se kuha, tako da gremo še zasediti tole edino prosto plato in dajmo kuhati testenine. Kuhati še moram dati krompir za danes, ki ga bom jedla in pa zrezke, ki bom jedla danes. To bom pa naredila, ko bo kuhana zelenjava in pa testenine, tako da imamo še pol uro pa pol časa. Ajde pa še pospraviti malo malo. Nekaj vreje, zmedena sem, strah me je. Zrezki se dušijo, krompirček smo tudi dali kuhati. Omakco še bom kar pustila. Tale vuka sem ga usrala. Rižek je skuhan, ga lahko ištekamo, to sem kot zdaj videla. Tule imam pa pripravljene stvari, ki jih bomo potem dali v posorice.
prostorice za meal prep. Kar se tiče solate, si bom vsak večer dala jo ven v tole posodo in odnesla sabo. Vse ostale stvari bomo pa spakirali, ampak to vam pa tak pokažem. Kot smo rekli, potrebujemo 5 obrokov. Danes popoldne, jutri 2, pojutrišnjem 2. Pakirajmo. V redu je, ne me obsojati, veliko pojem. Silo za danes sem dala krompirček in pa tale 2 zrezka. V te 2 prazni pa dodamo zdaj testenine. Zraven riža dodamo bedrco. Tale omakca, ko je nastala, ko smo dušili piščanca, pa jo kar polijemo gor po rižu. Testenine dodamo meso. Naši obroki so pripravljeni. Zelenjavo bom si sam še malo mogoče solila in imam zraven enega od tega na mesto solate. Solate si bom pripravljala zvečer, da jih ne bom zdaj že pakirala, ker imam samo eno veliko posodico. Tako da ja. To ni hrana, ki bi bila najbolj zdrava, ki bi bila dietna, ki bi bila karkoli. To je moja priprava hrane, res pa je, da Sandra ogromno poje. Torej, tako si jaz pripravljam malico, kadar vem, da bom naslednja 2 dni delala na polno 15 ur, to pomeni, da bom šla iz ene službe direktno v drugo, mi se bom samo preoblekla, malo splahnila, glavno ne bom imela čas kuhati, razmišljati, kaj bom jedla in mi je tale princip najboljši, da si lepo pripravim, nisem lačna, ne rabim razmišljati, pa še v budžetu smo, definitivno. Hvala, ko ste si vzeli čas, pogledali ta video, jaz pa upam, da si čim prej uredim svoj urnik, da bom res lahko se bolj posvetila tem dodatnim posnetkom, da ne bojo vedno snemani zadnji čas. Torej, hvala, ko ste pogledali vlog, video in se vidimo v nedeljo v vlogiču. Čau!